Predstavitev vozila Volkswagen Tiguan, letnik 2021, z 67 tisoč preloženimi kilometri. Izpušni lonec, v odličnem stanju, vzmet ter blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik zadaj desno v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi ter desni strani v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem, prav tako v odličnem stanju. Manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj desno v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj v dobrem stanju ima manjše površinske praskice. Pneumatika ter platišče spredaj desno v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021 še s 5 mm profila. Prag na desni strani v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021 še s 5 mm profila. Odbijač zadaj v odličnem stanju brez poškodb. Pneumatika ter platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021 še s 5 mm profila. Prag na levi strani v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021 še s 6 mm profila.